Dr. Angela Piskrnik je bila prva slovenska doktorica znanosti. Rojena ob koncu 19. stoletja je bila Angela vedno željna novih znanj in izkustev. Leta 1914 je doktorirala s področja naravoslovja in kmalu zatem dobila zaposlitev v Ljubljanskem kranjskem deželnem muzeju. Svojo odločno žensko ostrajnostjo je preživela tudi koncentracijsko taborišče, kamor je bila odpeljana v začetku leta 1944, iz njega pa odnesla skrbno zapisane kuharske recepte, ki jih je pobrala in slišala iz ust njenih sojetnic. Po vojnem času se je ukvarjala tudi z botaniko in v tej stroki pustila pomembno sled, saj je izdelala določevalne botanične ključe, ki odpirajo vrata v vednosti o rastlinah kakega območja. Njen doprinos k znanosti je vsekakor izredno pomemben in ni bila brez razloga uvrščena med 100 najpomembnejših žensk koroškega dela Avstrije in Slovenije. Angela Piskrnik, cesarica Teodora, Marije in Ivana Kobilca, 100 žensk najpomembnejših v vzhodni Evropi v knjigi, in kjer je Helena Vendel, korošica, poskrbila, da je Angela Piskrnik prišla v slovensko zavest. Meksiko je ena daljša moja pregledna razprava, tam sem pa Angela Piskrnik imenoval najpomembnejšo koroško slovenko 20. stoletja. Danes bi rekel, pa se tudi zapišem, najpomembnejša koroška slovenka doslej, oziroma nasploh. Napisal, da je Angela Piskrnik simbolna osebnost in v več pogledih. Je, če pogledate tale vprašanja, že in odgovore dejavna na več področjih, ne samo na rodopisju, v botaniki, pa v varstvu narave, pa v narodnostnih zadevah, pa kot protifašistka. No, to so recimo ta pedagoginja, ne? To je že toliko, da je za eno življenje preveč za običajnega človeka. In to je bil naš zadnji skupni sklop mega kviza, dragi reševalci. Dr. Angela Piskrnik, izjemna ženska, katere vztrajnost je lahko marsikomu za vzgled. Kviz lahko rešujete še do 15. maja, po tem datumu pa ne bo več možno oddati pravilnih rešitev. Upamo, da so bili naši videi vsaj malce v pomoč in da se z naslednjo edicijo kviza v jeseni zopet srečamo. Pa srečno in zvrhano košaro novih znanj in izkušenj.